Je dobro jutro, mi smo upali, da bomo lahko prišli tam do onega znaka, ampak je park zaprt, kazni so pa hude, tako da se nama je igrali pustolovce zaenkrat. A se kaj vidi, da je tu Beverly Hills? Andraž, taj pa zate. No, to je ena tistih ulic v LA-ju, kaj priješ sam, če imaš preveč denarja, pa ma zapravljaš. Rodeo Drive. Tu za mana je pa že malo too much, se meni zdi. No, pa denar ste rekli, da se malo te kažem. Tudi hiške so lepe. Brez teha pa sigurno ni šlo, no. Najbrž ni potrebe večje omembe, kje smo se zdaj nahajali v Hužvi, tak na Walk of Fame. Par zvezdic smo videli, zdaj pa naprej.